Počakajte, vem, koga je treba poklicati, boste videli. Podpora uporabnikom. Guillaume, živijo, dolgo se že nisva slišala. Kaj pa vas je danes priklicalo? Umetna inteligenca. Super. Več ko o tem slišim, manj mi je jasno, kaj to je. Mislil sem, da gre za nekaj izjemnega. Z mano je bratranec Theo. Pokazal mi je članek o Stephenu Hawkingu. Saj veš, najboljšem raziskovalcu vseh časov. Ja. Hawking je dejal, če bi umetno inteligenco razvili do popolnosti, bi to lahko pomenilo konec za človeštvo. To zveni precej zastrašujoče, ja? Kdo se boji UI? Ja, ampak Guillaume, vprašati se moraš, kdo je to izjavil. Sem že povedal, da bratranec Theo. Živijo! Ne, mislim na Stephena Hawkinga. Bil je vrhunski kozmolog, na UI pa se ni spoznal. Raje prisluhnite pravemu strokovnjaku z tega področja, kot je Jean-Gabriel Ganassia, raziskovalec na področju računalništva in vodja odbora za etiko pri francoskem nacionalnem centru za znanstvene raziskave CNRS. Ljudje tega izraza še vedno ne razumejo. Veliko se jih sprašuje, ali to sploh obstaja. Ali verjamete v umetno inteligenco, ker mislijo, da gre za izmišljotino, za idejo, da bo nek stroj nenadoma oživel s pomočjo inteligence. Pokazal vam bom, da stvar ni v tem. Umetna inteligenca je znanstvena veda. To je tisto, kar je pomembno. Seveda obstajajo številne domišljijske zgodbe, ki govorijo o umetno ustvarjenih bitjih z inteligenco. Ostržek, Frankenstein. Terminator, vse nas bodo pobili. Ne, naj te prekinem kar takoj. Ni vsak robot umetna inteligenca. Robot je mehansko telo, opremljeno s senzorji in računalnikom v svoji notranjosti. Robot lahko vsebuje, ni pa nujno, algoritme, ki jim pravimo umetna inteligenca. Za razliko od tega, Theo pomisli na svoj pametni telefon, ne spominja na robota. V njem ni umetne inteligence. Ja, pa je. Točno tako. Vrnimo se k Terminatorju. V resničnem svetu ne obstaja nobena oblika inteligence, ki bi znala početi vse to, kar vidimo v filmih. Težko bi trdili, da